Domovi se razvijajo, zorijo in se starajo. V nekem trenutku pa napoči čas za prenovo. Naslednjo hišo smo vam pred leti že pokazali. Takrat je bila še novogradnja, a ker je pridno služila svojemu namenu, družinskemu zavetju, so se jo lastniki odločili osvežiti. Dodali so ji bazen, nadgradili njen ogrevalni sistem in, pozor, interier z drzno vizijo spremenili dobesedno v vesoljske razsežnosti. Dobrodošli v galaksiji daleč, daleč stran. No, v resnici smo v Savinjski dolini, ampak v izvirno in tematsko zasnovanem domu. Oglejmo si zdaj tole pol hišo, pol vesoljsko ladjo in naj bo sila z nami. Bogdan, tale vaša hiša ni sicer novogradnja, spet pa ni tako zelo stara. Kaj je bilo tisto, kar vas je motilo, da ste šli v prenovo? Ja, ta hiša je stara 13 let in ko sva gradila hišo z Nives, sva proti koncu gradnje bila že kar malo utrujena od tega in nisva imela kakšne dobre ideje in želje, kaj bi glede interjerja. In dejansko je potem zdaj prišlo do tega, da je bila kuhinja res v zelo slabem stanju in dotrajana. In s kuhinjo smo začeli, potem so se pa ideje kar peljale v dnevno sobo, spalnico, potem pralnico, hodnik in tako naprej, vse do bazena. In očitno ene glavne, osnovne ideje nekako res ni zmanjkalo, ker rdeča nit prenove je več kot očitna. Vsi v družini ste ljubitelji uspešnice velike vesoljske sage, a ne? Res je. Zadnjih nekaj let so še otroci postali pravi fani sage Star Wars, še posebej skozi sestavljanje Lego kock. In v tem duhu in ob obisku enega zabaviščnega parka smo dobili tudi idejo, da bi pa mogoče ta osrednji del od stopnišča, dvigala, pa potem tukaj v dnevni sobi, pa mogoče malo navdihnili s tematiko iz te teme. Ja, tale vesoljski slog je bil resnično izziv. Vemo, da gre za namišljeno galaksijo, da nismo v nobenem časovnem obdobju, ne preteklosti, prihodnosti, da gre za en izrazit arhitekturni slog in tukaj govorimo v retrofuturizmu. Okno s tapeto ponazarja vesoljsko ladjo. Stena je oblečena v modularne panele, omislili so si tudi za ta stil tipična avtomatska drsna vrata. Motivi iz sage so začimba celotnega interjerja, od omarice pod televizorjem in klubske mizice do dveh razsvetljenih vitrin s serijami sestavljenih Lego kock. Detajli se najdejo celo na fasadi in oznakah vrat v kopalnico. In na kateri detajl bi rekli, Petra, da ste tukaj najbolj ponosni? Kaj je najbolj je uspelo? Sigurno bi rekla za dvigalo. Prvo je bil kamen s potike, želeli smo ga skriti. Na koncu je pa postal najbolj opevana točka v središču tega prostora in torej te popelje visoko v medgalaksijo. Ampak je verjetno tudi, bi rekel, izvedbeno bil zelo, zelo zahteven projekt, tole okrog dvigala namreč. Ja, moramo vedeti, da so paneli, ki so narejeni iz mediapana, barvani in pa absolutno za temi kreacijami oziroma linijami en velik presežek, kar se tiče izdelka mizarja. Galaktični elementi naredijo ambient zanimiv in drugačen, hkrati pa ne zasitijo dnevno bivalnega prostora, kjer se družina zbira in druži. Zdaj vidim, da sta tukaj v osrednjem prostoru dve veliki mizi. Zakaj tako? Pri kuhinji smo imeli manjši pult, ob katerem smo se vedno zbirali. Pri prenovi je bilo tudi nekako izhodišče in želja, da ta pult še bolj razširimo in mu damo eno pozornost. Zato sta v tem prostoru oziroma namenjeni dve mizi. Ena večja pa za malo večje obiske oziroma kakšna praznovanja, kjer ob tisti pult res ne moremo vsi. Velik pomen smo dali, da nismo zamenjali stolov. Torej, stoli so tako pri eni kot pri drugi mizi enaki in lahko reguliramo po višini. Gre za polbarske stolčke in tako jih lahko uporabljajo vsi v družini.
Verjetno največji zalogaj te vaše prenove je pa veliki notranji bazen. Konec leta bo 30 let, odkar sem na vozičku in takšna doba tudi terja svoj davek. Zato je zame edino plavanje in voda tisto, s čimer lahko vzdržujem nek minimum fizične pripravljenosti in kondicije za življenje. Zato je bilo kar nekaj let želja po bazenu. Najprej je bila sicer ideja o neki plavalni bani, potem pa skozi projekt smo prišli do zidanega notranjega bazena, tako da ga lahko uporabljamo skozi celo leto. Prizidek z bazenom je za sabo potegnil tudi vgradnjo inštalacij, povezanih s pripravo kopalne vode. Tu so bile nujne strokovne rešitve. Ste sicer v hiši prenovili tudi sistem ogrevanja? Tako, skladno s tem so se prišle nove potrebe po ogrevanju vode v bazenu, po ogrevanju in razlaževanju zraka v bazenu in tudi talno ogrevanje v bazenu. In v tem smislu smo prenovili in razširili tudi našo kotlovnico oziroma strojnico z dodatno geotermalno ogrevalno toplotno črpalko in vse skupaj to povezali v en tak za uporabnika, kar lahko rečem, enostaven sistem. Dejan, tukaj so šli v zamenjavo oziroma nadgradnjo sistema toplotne črpalke. Kako poteka tak postopek? V tem primeru sta se lastnika odločila za prizidek, v katerem se danes nahaja bazen, in zaradi bazena sta morala nadgraditi tudi obstoječ ogrevalni sistem. Prav tako sta morala obstoječo toplotno črpalko, ki je včasih stala tukaj, odstraniti, in ko je bilo to narejeno, sta se odločila za izvedbo dodatnih geovrtin. In v čem se zdaj ta novi sistem razlikuje od starega? Kaj omogoča po novem? Če je stari sistem skrbel zgolj za ogrevanje in hlajenje bivalnega dela ter pripravo sanitarne vode, je pri novem sistemu bilo potrebno poskrbeti tudi za pripravo bazenske vode, torej hlajenje in gretje bazenske vode, gretje, hlajenje tal okrog bazena in gretje oziroma hlajenje zraka, ki se vpihuje v bazenski prostor. To pravi, sistem se je nadgradil, dodatne funkcionalnosti, pri čemer je pa uporaba ostala enako enostavna ali celo enostavnejša, kot je bila predtem. Kakšne so sploh možne tukaj nadgradnje oziroma menjave, ko gre za različne sisteme pri toplotni črpalki? Običajno se po izteku življenjske dobe toplotne črpalke, to je po 15 do 20 letih, toplotna črpalka zamenja. Torej, če je predtem bil v uporabi sistem za toplotno črpalko zrak-voda, se ta zamenja s toplotno črpalko zrak-voda, oziroma če je bil geotermalni sistem, se zamenja z novo geotermalno toplotno črpalko. Taka menjava je najenostavnejša, vendar po poteku 15-20 let se verjetno tudi tehnologija spreminja in je takrat smiselno osvežiti tudi ostale elemente ogrevalnega sistema. Kaj je dobro ohraniti od tistega, kar je bilo prej? V primeru geotermalne črpalke ostanejo geovrtine, ki se starajo skupaj s hišo, se pravi, njihova vrednost se amortizira v obdobju amortizacije stanovanjske hiše. Po drugi strani, se pravi, ogrevalni sistem, talno gretje, radiatorji, konvektorji ostanejo taki, kot so bili predtem. Toplotna črpalka omogoča različne načine uporabe. Predstavljamo si jo lahko kot kuhinjskega robota, ki ima v eni napravi zbranih več funkcij. Ogreva in hladi prostore, pripravlja toplo sanitarno vodo in bazensko vodo, pri geotermalnih toplotnih črpalkah pa geotermalni vir služi tudi kot hranilnik toplote. Se pravi, da toploto, ki jo odvajamo iz stavbe, ohranimo v zemlji in jo kasneje, ko pridemo v ogrevalno sezono, lahko ponovno črpamo in uporabimo v objektu. Ampak če imamo tako kompleksen sistem, ki nam lahko toliko enih stvari potem zrihta, si lahko predstavljam, da moraš biti kar mojster ali pa že inženir, da s tem potem upravljaš. Dejansko, če bi ta sistem nastal po klasični poti, ko ga nadgrajujemo, torej imamo nek generator toplote, pa dokupimo še stenske klime. V našem primeru vse te funkcije opravlja ena črpalka na enem mestu preko prijaznega vmesnika in seveda z pravilno konfiguracijo, pravilnim načrtovanjem je potem tudi uporaba bistveno enostavna. Prek pametnega telefona? Prek pametnega telefona, preko tablice, preko računalnika, ampak vse na enem mestu. Ob prenovi in izgradnji bazena, ki omogoča dostop z dvigalom, je hiša, že sicer prilagojena življenju na invalidskem vozičku, doživela tudi na tem področju nekaj izboljšav.
Ena zadnjih je premik televizorja v spalnici z omarice na strop, kar pomeni gledanje brez bolečin v vratu, urediti pa je bilo treba tudi okolico. Za mene je zelo pomembno, da pridem z vozičkom okrog hiše, zato je trotuar ključnega pomena in smo naredili pločnik ob bazenu in ga priključili k obstoječem, ki se nadaljuje okrog hiše, potem seveda fasada in tudi priključitev k vrtu. Vidimo pa, da je neka vaša nova pridobitev tudi en mobilni kokošnjak. Kdo je pa tukaj zdaj glavni? Tukaj so pa glavni otroci. Namreč zaželeli so si, da bi kakšen evro zaslužili in so dali na kup svoje prihranke za kokošnjak, za 6 kur, vsak ima 2. Tako da zdaj skrbijo za kure in prodajajo jajce, seveda v prvi vrsti nama, za domačo rabo, potem pa še v eni učiteljici in če kakšna jajca ostane še kakšnemu sorodniku. Ja, super. Jajce na jajce pa bo za, ne vem, nov telefon ali kaj takega. Ja, lahko bi bilo, ampak naši otroci so bolj navdušeni nad Lego kockami iz teme Vojne zvezd, tako da bo verjetno bolj za to.